Spoštovani, moje ime je Goran Bojčevski, sem magister glasbe, klarinetist, multiinstrumentalist in skladatelj. Danes imam to priložnost, da vam predstavim ta čudoviti MIDI kontroler, inštrument, nad katerim sem se navdušil. Moram priznati, da je veliko napredoval, kar se tiče ostalih MIDI kontrolerjev. Imel sem priložnost ga konkretno testirati in priporočam vsakemu, ki si želi več veselja v glasbi. Ima različne zvoke, ki so vgrajene, vgrajevali so jih vrhunski glasbeniki iz celega sveta, od godal, pihal, trobil, tako da lahko vsak za sebe najde to, kar mu najbolj ustreza. Poudaril bi, da na tem inštrumentu je recimo revolucija že ta sami zaslon, ki je v večjih barvah in tu lahko najdemo vse, kar nas zanima. Se pravi, najprej zberemo konkretni inštrument, ki bi ga radi igrali, kot vidite. Potem kliknemo na ta inštrument lahko in tukaj lahko potem sami pogledamo nastavitve in zberemo, kaj si želimo konkretno narediti s tem inštrumentom. Recimo, jaz sem zbral godala. Potem lahko pa zbiramo na tem MIDI kontroleru, kakšni prstni red bomo zbrali. Se pravi, je to kot saksofon, kot flauta, kot klarinet. Lahko zberemo jakost pihanja, potem reverb ali odmev. Lahko zberemo tudi, v kateri tonaliteti bomo igrali. Se pravi, če smo navajeni kot klarinetisti igrati v B, bi rekel, v glasitvi, lahko zberemo B, to naredimo na pitch modu. Lahko zberemo MIDI kanale, lahko transponiramo in lahko tudi zaslon dodatno programiramo tako, kot želimo. Ena najbolj fascinantnih stvari na tem inštrumentu je pa in tudi novost, bi rekel, da inštrument ima Bluetooth konekcijo oziroma se lahko poveže direktno z mešalko tudi brez kablov in tudi to lahko storimo z računalnikom ali s telefonom ali s tablico, kakorkoli. Se pravi, stisnete na ta gumb, odpremo tole in imate tale mali jack, ko se ga odpre, da v mešalko in se avtomatično s tem gumbom tule, ko kliknemo BT, to je Bluetooth, povežemo z mešalko, tako da in mislim, da je to vrhunska zadeva, da ne rabite veliko kablov in podobnih zadev. Moram tudi pohvaliti te oktavne tipke, ki so zadnji narejeni, ki drugi MIDI kontroleri imajo drugačen princip oziroma nekatere imajo kolečka, vendar pod nekaterimi pogoji, recimo če igramo na mrazu, če je zima, ti kolečki ali pa te ploščice, ko so dane na drugih MIDI kontrolerjih, se ne oglašajo tako kot tu. Tu so mehanične tipke, ki izjemno dobro se odzivajo nekaj na vremenske pogoje. Oktavne tipke so, kot vidite tukaj, na tri. In to je za oktava dol, to je za oktava gor in to je dve oktavi gor. Se pravi, ne moremo faliti nikakor te oktave in to nam veliko lajša igranje, bi rekel. Izjemno pohvalno je tudi, da ta MIDI kontroler ima dva stereo zvočnika, tako da, kadar smo doma, lahko vadimo, lahko igramo, ne da bi se vklapljali na mešalno mizo ali pa na zvočnik, zato ker sam po sebi inštrument ima ta dva izjemno dobra kakovostna zvočnika, ker predvaja to, kar igramo. Potem imamo tukaj, kot vidite, nekatere številke, ki se izpisujejo in to je v bistvu številka inštrumenta, ki smo jo zbrali. Zakaj je to pomembno? Pomembno je zato, da kadar igramo na koncertu in igramo neko improvizacijo in želimo spremeniti barvo oziroma nek drugi inštrument zbrati, je veliko časa bi jemalo, da bi dali inštrument dol, pa iskali tu po nastavitvah, kateri inštrument je, pa nastavili, pa potem spet igrali. Tu konkretno vidimo recimo številko 24, da pa želim zbrati številko, ne vem, 30, samo obrnem tu ta gumb in zberem številko 30. Izjemno pohvaljen je tudi ta usnik, ki so ga naredili, zato ker ima prav ta jeziček, kot na pravih inštrumentih, bi rekel, meni najbolj spominja na saksofonski. In moram pohvaliti to, da izjemno se odzove tudi na vibracije usnic, ki je velik problem pri ostalih MIDI kontrolerjih.
Tako da rad bi priporočal vsakemu, ki si želi veliko veselja v glasbi, ki si želi odkrivati nove svetove, nove poti, tole je prava zadeva za vas. Hvala.